Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, 130 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškod ter brez korozije. Zadaj levo, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškod ter brez korozije. Na desni strani vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškod. Začita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani, odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno, prav tako brez poškodb, pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani, odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2022, 7 mm profila.